V galeriji Krško je na ogled razstava, ki nosi naslov 16432. Za to številko se skriva tragična življenjska zgodba Senovčanke Taje Zore Kodelja, ki je bila interniranka koncentracijskega taborišča Auschwitz. Njena zgodba se je močno dotaknila tudi njene vnukinje, sicer akademske kiparke Polone Demšar, ki je avtorica omenjene razstave v Krški galeriji. Razstava je nastala v bistvu leta 2010, posebej za galerijo Foton v Ljubljani. Sicer sem takrat delala posebej za prostor, bila je to manjša galerija. Sem imela pa to idejo že od vsega začetka, odkar je umrla moja babica leta 2008. In sem rekla njej v spomin, ker je bila v Auschwitzu, moram nekako se izpovedati, pač povedati svojo likovno zgodbo, kako jaz to razumem, da je bila ona v Auschwitzu in pretrpela vse svoje življenje. Ni tematika samo Auschwitz, recimo mogoče to delo, ki je povezano najbolj z njenimi rokami, z njeno številko, tudi, kjer je tudi prikazana, tam fotografirana kot dokument. Tukaj sem se omejila pa v bistvu na Goli otok, ki sem ga tudi obiskala in sem našla nekako skupno nit, rdečo nit, in to je tudi ta rdeča barva, ki se natančno odraža tudi tukaj na tej fotografiji veliki, kjer sem na Golem otoku posnela fotografijo v eni celici, kjer je zapornik, delal te znake. Še danes noben ne ve v bistvu, kaj to pomeni, lahko bi pomenilo 5 dni, sobota pa nedelja je bil pa praznik za njih, mogoče brezdelje ali pa ne vemo. Njeno babico so kot 21-letno dekle avgusta 1942 skupaj s starši odpeljali v nemško taborišče, kjer je preživela 4 leta. V tem času je pa rodila, šla je tja noseča, je rodila, vedela je, da je rodila punčko, potem pa so jo vzeli nič več, Bog ve kam so jo odnesli, iskali so jo potem še po Rdečem križu, ko so prišli domov, kateri otroci so se baje tudi najdali, ampak žal. Demšarjeva je leta 2003 diplomirala na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje, smer kiparstvo. Na tej akademiji pa je nadaljevala tudi magistrski študij unikatnega oblikovanja stekla. Predstavila se je na številnih razstavah in prejela veliko priznanj, med njimi leta 2002 tudi študentsko Prešernovo nagrado za kiparstvo. Z umetnostjo se sicer ukvarja že 15 let. Moj oče je bil že tudi umetnik kipar, akademski kipar, pokojni Tone Demšar. In če sem od vsega začetka že vedela, vsaj približno, da bom nekje nadaljevala, nisem pa vedela tudi, da bom kiparstvo šla študirati. Sem začela s fotografijo na srednji šoli za oblikovanje in fotografijo in potem sem nadaljevala s kiparstvom. To je sicer prva letošnja razstava v galeriji Krško. In ta zgodba, ki je izjemno zanimiva in pretresljiva, kajti namreč ta 21-letna Zora je v taborišču rodila hčerko, ki so jo vzeli, je spodbudila to mlado kiparko, da je se lotila te zgodbe ne na tako nek zelo žalosten način, ampak v bistvu na način, ki nas opozarja na vse te grozote, a hkrati v bistvu odkriva tudi umetnico in likovni izraz. Je predstavnica mlajše generacije, vidna zelo, sodelovala na Forma Vivi v Kostanjevici in tale razstava nekako je pa predstavlja še na drug način tudi v tem prostoru, s katerim je neločljivo povezana. Razstavo, ki so jo odprli 17. aprila, si je v Krški galeriji možno ogledati do 26. junija. Potem v jeseni odpiramo spet neke vrste domačega umetnika, razstavo Silvana Omerzuja. Potem ob koncu leta oziroma v oktobru naša sodelavka Nina Sotošek pripravlja eno posebno razstavo v okviru svojega izobraževanja. V juliju oziroma konec junija pa tako kot je običajno za to galerijo tudi Štovičkov dan, pregledna razstava Društva likovnikov Krško oko. Tako da to nekako bo letošnja sezona. Zaradi neogrevanega prostora so sicer razstave v galeriji možne od aprila do konca oktobra, še dodaja Černelič Krošljeva.